Drage občanke in občani, obiskovalci in obiskovalke, članice in člani turističnih društev in občinske turistične zveze Brežice. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnjem dogodku Brežiškega oktobra, ko praznuje naša občina, občina Brežice in seveda vsi skupaj z njo. Tudi letos nam oktober prinaša različne prireditve in dogodke. V mesecu dni se jih bo po krajih naše občine zvrstilo okoli 90. Danes pa praznujemo tukaj na Županovem Golažu s predstavitvijo turističnih društev, ki delujejo v naši občini. Ob tej priložnosti vas še posebej lepo vabimo na tradicionalni dogodek 49. pohod po poteh Brežiške čete, ki bo potekal v soboto 25. oktobra z začetkom ob 9. uri v Pišecah. Program, v katerem so zapisani vsi dogodki letošnjega Brežiškega oktobra, ste vse občanke in občani prejeli na dom ali pa si ga seveda lahko ogledate tudi na spletni strani www.breziskioktober.si. In letos smo že četrtič zbrani pri vznožju našega vodovodnega stolpa, simbola mesta in naše občine. V letu 2022 smo ga svečano predali namenu, zanj pa skrbi in upravlja Posavski muzej Brežice. Vabljeni seveda tudi v kavarno, ki se nahaja v centru za obiskovalce za vodovodnim stolpom, ki skupaj s stolpom tvori celoto našega bisera. In verjamemo, da bo stolp tudi letos priča dobremu razpoloženju in še boljšim golažem, a seveda le en bo tisti najboljši in zmagovalni županov golaž leta 2025. Danes se lahko pobliže spoznate z našimi turističnimi društvi, ki skrbijo tudi za to, da so naši kraji lepi in urejeni. Predstavljajo se na stojnicah, hkrati pa tekmujejo za najlepše okrašeno stojnico in, kot sem seveda že večkrat poudarila, za najboljši županov golaž. Ogledate si lahko tudi predstavitev aktivnosti civilne zaščite občine Brežice. Na voljo so brezplačni vodeni ogledi vodovodnega stolpa od 9. do 16. ure. Za ogled so bile sicer potrebne vnaprejšnje prijave, vendar lahko na info točki oziroma na TIC-u, Centra za obiskovalce, preverite, ali je še kaj prostih mest. Otroci bi pa seveda vljudno vabljeni na ustvarjalne delavnice, na poslikavo obraza, na izdelavo mini zastavic občine Brežice, na ogled pa je tudi gasilsko vozilo PGD Brežice. Z nami pa je danes 9 turističnih društev, 9 ekip. To so Turistično društvo Artičem, Občinska turistična zveza Brežice, Turistično društvo Dobova, Turistično društvo Globoko, Turistično društvo Kapele, Turistično društvo Krška vas, Turistično društvo Sromlje, Turistično društvo Velike Malence in Turistično društvo Zakot Bukošek Trnje. Ob današnjem praznovanju pa smo združili moči občina Brežice, Posavski muzej Brežice, ZPTM Brežice, Občinska turistična zveza Brežice, PGD Brežice in civilna zaščita občine Brežice. Tradicija kuhanja Županovega golaža pa sega v leto 2012, ko so se v kuhanju prijateljsko pomerili župani iz posavskih in hrvaških občin ter župan pobratenega mesta Dobržani iz Češke. Leta 2015 pa so kuhalnice prevzela turistična društva, ki so tekmovanje popestrila še z izborom najlepše stolnice. Po kratkem premoru med letoma 2019 in 2021 so se društva na pobudo aktivnih članov ponovno zbrala ob sekljanju čebule, mešanju v kotlu in seveda ob prijetnem druženju. Društva so danes začela kuhati že ob 8. uri zjutraj, ob predvidoma 12. pa bosta razglašena najboljši županov golaž in najlepša stojnica. Potem pa seveda sledi brezplačna pogostitev z golažem za vse obiskovalce. Deljenje golaža bo potekalo kot v preteklih letih in sicer pri kosah pod šotorom. Letos pa bo golaže oziroma golaže in stojnice na nek način že ocenjujejo, hodijo med stojnicami komisija v sestavi Roman Baškovč, Jože Prah in Rudi Kos. In tako kot na naš stolp in seveda na vsa naša turistična društva smo ponosni tudi na pihalni orkester Kapele in gasilski pihalni orkester Loče, ki sta tudi letos združila moči z dobovskimi mažoretkami.
Društvo Mažoretke Dobova že več kot 20 let uspešno nadaljuje tradicijo mažoretne dejavnosti, ponašajo se tudi z naslovi državnih in evropskih prvakinj ter z njemu prenašajo znanje na mlajše generacije. Danes je z nami skupina Junior, trenutna državna podprvakinja pod vodstvom Lucije Kelkar in Nuše Račič. Mažoretke pa bodo najprej v sodelovanju s pihalnima orkestroma se predstavile z dvema plesnima točkama, in sicer Kranjsko dekle ter Čas počitnic. Izvolite. Ja, spoštovani obiskovalci, nastopajoči, predvsem pa lep pozdrav vsem društvom, ki sodelujete na tem dogodku. Ta dogodek je seveda namenjen predvsem druženju turističnih društev, ki skozi celo leto skrbijo predvsem za to, da so naši kraji lepo urejeni, da ko pridajo seveda tujci sem, so veseli, ko vidi lepo urejene kraje. Seveda najpomembnejše pa je, da so kraji lepo urejeni predvsem zaradi nas, kajti v lepo urejeni krajih je bistveno lepše seveda bivati. Ob tej priložnosti seveda treba povedati, da v občinskem prazniku, kot je že Ana povedala, praznujemo kar veliko različnih dogodkov. Veseli me, da te dogodke organizirajo društva posameznikov in pa seveda tudi druge organizacije, da se s tem priključijo praznovanju našega praznika in s tem seveda kažejo pripadnost tako občini kot seveda svojim krajanom.
To je tudi najlepše, kajti dejansko občina je občina krajanov oziroma občanov in prav na ta namen je lepo, da se družimo in pa seveda, da tudi počastimo naš praznik. Ob tem prazniku seveda ponavadi se veselimo dosežkov, obenem pa tudi seveda delamo načrte za naprej in jaz lahko rečem, da me veseli, da seveda naša občina se razvija in da ima tudi še naprej dobre načrte. Danes vam želim predvsem tu lepo druženje, da se imate lepo, da ste ponosni na občino in pa na občinski praznik in vsem skupaj želim lep dan. Zmagovalcem Goleža čestitam že vnaprej, vsem vam pa, ki ga boste poskutili, pa dober tek. Hvala lepa. Hvala, gospod župan.